Današnja zgodba ima na prvi pogled vse primesi klasične marketinške zgodbe. Se pravi, neko podjetje da nekemu društvu ali pa estradniku avtomobile za uporabo, potem pa ta estradnik ali pa člani društva o tem avtomobilu pred kamero govorijo same superlative. Ampak današnja zgodba vendarle ima neko malce bolj globjo sporočilo. Dacia Duster bo namreč v današnji zgodbi nastopal kot Peter Klepec. Uvodno primerjavo sem imel Peter Klepec, pa seveda Dolina Kolpe. Zdaj tukaj sva v rajonu Kralja Matjaža. V resnici se pa zgodba z Dacia Dusterjem pa Gorsko reševalno zvezo Slovenije se je pa začela na Gorenjskem, ne? A to zato, ker ste tako po gorenjsko škrt? Kaj je bil tisti glavni razlog? Žal, da sem škrt. Ko smo začeli Dacio, sem bil predsednik Gorsko reševalne zveze. Naključje je prineslo do tega, da smo začeli sodelovati z Dacio. Hočete reči, ni bila cena tlele bistvena? Ne. Kaj pa je bilo tisto? Mislim, da v vseh teh letih enega smo, nazaj dali. Vse ostalo smo odkupili. Ali postaja, ali posamezni gorski reševalci. Ker? Ker je avto dober, za nas gorske reševalce je bistveno, da pridemo čim dlje. Seveda je avto izredno zmogljiv. Prenosi menjalnika enkratni. Reduktorje praktično ne rabiš. Tudi moč motorja, predvsem dizelna, tretjo greš v tak hlanc, da si ne moreš predstavljati. Če so kakšne velike štenge, kakšne velike, tam je morda Duster majhen odzadaj, kar se pa tiče moči, pa in za tisto prvo udarno skupino, ki gre ponavadi brez tehnične opreme. Se pravi, ta avtomobil je na nek način izvidnik. Izvidnik in pa seveda tista prva ekipa, da v najkrajšem možnem času pride po nesrečenega in potem sporoča naprej, ali rabijo še dodatnih ljudi, ali rabijo tehnično opremo, nosila, vitle, zajle in štrike in tako naprej. In za vas je pomembno, kaj je to, ker ste rekel, da morate čim dlje priti? Čim dlje in pa čim hitro do kraja. Zato, da se vidi, kaj je, kakšne so poškodbe in pa seveda kakšno opremo potrebujemo. Da ne nosimo vsega gor, pač lahko reduciramo. Čim dlje pa pomeni zdaj, dajte mi malo kakšno. Tudi po vlakah. Močnejši džipi so bistveno bolj robustni, večji, širši, daljši. Glede na to, da je veliko vlak, ki so zelo ozke, pa večji džip nima kaj tam početi, ker je preširok. Duster je pa, moram reči, zelo obvladljiv na terenu. Aha, se pravi, to, da je majhen, to je v bistvu prednost. Seveda je, za take stvari je. Da sem še vedno morate potem s pravim pick-upom prideti tudi potem naprej. Pridemo tudi, ampak takrat ni več tiste nuje, da vemo, kaj je s ponesrečenim. Če rab prvo pomoč, se mu je že na kraju nut. Je že potem že lažji. Ja. Ampak vseeno, če se vrnem na to gorenjsko plat, ker vendarle je cenejš, ne? Koliko je ta cena dejansko pomenila? Velik namreč. Je boljš imeti dva Dusterja, kot eno navaro? Sigurno. Na koncu gre v dva avtomobila več ljudi kot v enega. Ja. Tudi poraba je bistveno manjša. Kaj to pomeni v bistvu, da, oziroma rečemo temu, kaj sploh še ostane velikim? Ne vem, kaj jim ostane. Mi jih imamo od Mitsubishijev, Nissanov, Toyot. Ja, nam tisti pomagajo predvsem to, da mi imamo ogromno opreme. Ampak za to, kot sem pa prej omenil, tisto prvo skupino, ki gre z lastno, to je pa enkrat. Se pravi, vi bi se morali z Dacio zmeniti, dajte nam samo malo podaljšanega Dusterja, Duster XL, ali pa Duster GRZS. Ja. Dacia Duster XL pa je pravzaprav že pripravljen. Imenuje se Dacia Bigster. Ampak zaradi naslednjih besed pa je že zdaj povsem jasno, da tudi Bigster ne bo odpravil potrebe po pick-upih in Land Cruiserjih. Zakaj vi sploh rabite toliko opreme? Razumem pač nosila pa vse ostalo. Mi, ko gremo gor, recimo z Ojstrisa enega ponesrečenca spravljati, nas mora biti vsaj 15 reševalcev. Mi rabimo vrvi, se pravi statične vrvi, ki je ena vrv je en velik nahrbtnik, rabimo minimalno 2, oziroma če gre za nekdo spust, rabimo 4 vrvi, pa rabimo nosila,
nosila so težka, velika, jih morata 2 reševalca nesti. Pa rabimo en kup opreme za vrno tehniko, mi moramo narediti sidrišča, vsaj 4 sidrišča, ne? Zato ker se spušča, z 2 sidriščem spuščaš ponesrečenca dol, ampak ta čas moraš druga ekipa naslednja 2 sidrišča pripraviti, da ko pridemo do njih samo prestavimo in spuščamo naprej. Pa rabimo en ogromen medicinski nahrbtnik, ker ga ima zdravnik, pa rabimo vakuumske upornice, pa ponavadi vzamemo še vakuumsko vrečo, pa helikoptersko vrečo zraven, ker so spet 2 ogromna nahrbtnika. In te opreme je praktično, jo komaj stlačimo recimo v kason na eno pick-upu. Aha. No, nisem si predstavljal tega. Poglejmo pa, katere potrebe Bigster bo zmogel rešiti. Poglejmo torej opremo, ki jo vozijo z Dusterji. Mi smo opremili avto s temi zvočnimi signali in z svetlobnimi signali, signalizacijo. Predvsem zaradi tega, da smo kot neko prednostno vozilo na cesti, da opozarjamo na sebe zaradi varnosti, da nekje varno lahko pridemo na kraj nesreče. Načeloma se potem opremi še z temi UKV postajami. Mi smo dodali še ta strešni kovček in s tem pridobili nekaj prostora, predvsem recimo za turno-smučarsko opremo, za te smuči, daljše predmete, cepine. Pridobimo prostor, da se lahko 4 reševalci z neko osnovno reševalno opremo pripeljajo na kraj nesreče. A pogledava od blizu zdaj. Zdaj 4 v tem primeru se ne peljajo. Tako, ja, to je res. Ta nosila so novejša in so tudi malo večja. In ta nosila čemu služijo? Ker sem noter ne peljete, v bistvu tukaj ne peljete. Tako, to so zdaj razstavljena nosila. Imamo v roki še vrvi, se pravi, to so plezalne vrvi. Nosila pa se sestavijo iz 2 kosov. So to sanke? Zgledajo kot sanke, ja. Ampak niso. Tako, sestavijo se iz 2 kosov in na ta nosila se potem namesti ponesrečenca, tako bi lahko rekli, da se opne. Tako, se potem sestavi skupaj ta 2 dela, ročice. Imamo sama blazina, se pa potem uporabi za namestitev poškodovanca in seveda se ga najprej imobilizira in toplotno zaščiti, tako da je potem udobno ta poškodovanec nameščen. Zato pa to se namesti potem gor na nosila. Tako, tu se potem pritrdi na ta način s temi trakovi spodaj, se to vse pritrdi na nosila. Imamo še zaščito potem za obraz, toplotno zaščito za poškodovanca. In še potem dodatno še te trakovi za primer, da bi reševali s helikopterjem, takrat pa potem lahko dvignemo samo vrečo, seveda s prej nameščenim lopatastimi nosili pa vakuumsko blazino. Kolikor teren dopušča, potem transportiramo s pomočjo tega podnožja. To podnožje oziroma vilica se namesti na samo podvozje nosila in upne kolo. Tako da se to transportira do reševalnega vozila. In potem to kaj opnete na sebe ali kako? Ja, seveda s temi ročicami, ki so ob strani, se enostavno namesti položaj ročic, odvisno od potrebe, ki ima vsak reševalec, glede na dolžino rok, terena, tam podobno in lahko ta nosila spremljata 2 reševalca, lahko 4 in zadaj potem s pomočjo teh vrvi se lahko še dodatno varuje, da ne pride do nekega prehitrega premika ali pa zdrsa samih nosil.
Slišali smo že, da so bile predhodne generacije Dusterjev izredno zmogljivi terenci in da Duster ni le Peter Klepec, ampak tudi David, ki je na slovenskih ozkih prespotih marsikdaj celo premagal Goljata. Dajmo pa zdaj na terenskem poligonu v Logarski dolini preveriti, ali Duster vlogo malega, a zmogljivega Petra Klepca ohranja tudi z novo generacijo. Zdaj se osredotoča samo na terenske vozne lastnosti, ki jih seveda vi s pridom resno uporabljate. Zdaj imamo bencinski motor, prej smo imeli dizelski motor. Na terenu vidimo, da nimamo težav z bencinarjo. Avto gre, jaz se že nekaj časa zauzemam, da bi vsi avti v GRS bili bencinarji. Ker imamo grozne težave z okoljevarstvenimi sistemi. Se pravi, DPF filtri se nam zabijajo, ker mi imamo kratke vožnje, mi se usedemo v hladen avto, ga tišimo, pridemo na intervencijo, ugasnemo in gremo na akcijo. Zdaj se kaj se ti naredi, zdaj se ti pri novodobnem dizlu napiše, vozite dalje z enakomerno hitrostjo, ne moramo se voziti, mi moramo iti na akcijo. In to so težave, ki jih resno opažamo pri vseh teh novodobnih dizlih. Tudi to zdaj vidite, na take twiste, ki gre na gumo v zrak, nobenih težav nima. Kaj recimo na tej vaji vidimo? Na tej vaji vidimo tako imenovan traction control, ko gasa je treba dati, da bo začela elektronika avtu pomagati preko teh ovir, ko pride do tega, da je eno gumo v zraku ali pa da sta dve gumi v zraku in se avto vaga na dveh kolesih. Sestavljeni iz teh kupov pa jam, če mi rečemo kamelje grbe, se pravi, tu nekje pride vedno tako, da sta dve gumi obremenjeni, dve se razbremenita, se vrtita prosto in tu se naučimo uporabljati te pogone. Tukaj imamo ročni menjalnik. Prva pa je to. Tako, prva je precej počasna, počasnejša kot pri nekom osebnem avtomobilu, ko mu daš v prvo prestavo. Se pravi, je že razvita z namenom, da bo se vozil po terenu. Se pravi, in to je tukaj, se pravi, prestavne razmere so tiste, ki določajo v bistvu terensko vozilo. Zdaj, ta teren, kaj še lahko rečemo, tukaj le pri tem zunanji podobi, kaj še terenskega na tem avtomobilu? Vstopni pa izstopni koti, se pravi, avto je lepo odrezan in spred in zadaj, da nima težav nikjer, čez te ovire ne zapne odbijač, ta z razliko od onga ni nikjer nasedel. Če pogledamo zdaj še izbirnik pogonov. Tukaj se šel direktno v program off-road. Zakaj? Zato, da mi vklopi sredinsko blokado diferencijala. Se pravi, da mi ne izklapla spredi zadnji, ampak da so sprednji in zadnji kardan, kad mi lok vklopimo, se oba kardana z enako hitrostjo vrtita. Kar mi pride prav, da imam jaz 50% pogona na sprednji osi, 50% na zadnji. Seveda traction control pa skrbi za levo, desno, med levo pa desno gumo nam iz blokade diferencijala, pa zavore stiskajo tisto gumo, ko se vrti v prazno. Ampak to sam pomeni, da kaj je elektronika prepočasna? Ja, v bistvu problem je, da ti nekje se zakoplješ, boš se dosti težje spravil ven, tudi iz snega, ker si boš že naredil neko oviro dejansko, ko bo guma zakopala, si bo malo lukne naredila, spredi zadnji se ti bo naredil tak snežen klin ali pa blaten klin. Če se pa na to prej pripraviš, se pa to ne zgodi in se lepo odpelješ čez. Ko bomo se vozili pa po zasneženi cesti, bomo imeli pa nasnov program. Ker bo hitrost večja, pa bo tudi čez ovinke se lep špjalo, ker enkrat mi lahko klopimo, imamo mi z večjih hitrosti malo težav čez ovinke se peljati, ker bo avto hkrati prekrmaro in podkrmaro, zato ko bojo mogli gume zdrsvati in ga bo sporedno neslo ven. Se pravi, to je SUV ali terenc? To še zmerno SUV, jaz ga ne dam med terence. Zakaj ne? Zato, ker ima podvozje še vedno, se pravi, nima reduktorja, nima togih prem, nima vklopljivih blokad. Strinjam se, med SUV in najbolj terenski avtomobil. Tako, med SUV. Upamo, da so zahtevne potrebe gorskih reševalcev v vas okrepile zavest, da je treba gore spoštovati in da jih je treba uživati odgovorno. Da pa vas današnja zgodba vendarle ne zadrži doma na kavču. Vsekakor pojdite na izlet. In mimogrede, tudi novi Duster ponuja tisto dači na posteljo, da lahko v avtu prenočimo. Ampak pri tem je treba upoštevati, da prenočevanje ni kampiranje. V čem je razlika? No, to pa pove vaš naslednji klik.